prejšnjo uro zmotne zaznave delimo na iluzije in halucinacije. Pri iluzijah je držga realen, je prisoten v okolju, vendar ga napačno organiziramo in interpretiramo. Vzrokov je več. Intenzivna, pozitivna ali negativna čustva, kot recimo strah, koliko je ura? Pričakovanje, prepričanje, želje in potrebe. Halucinacije pa nimajo realnega držanja iz okolja, temveč nastajajo zaradi kemičnega neravnovesja. Recimo LSD, gobice, heroin. A bi lahko nekdo skočil tajnično flomaster? Maša, a lahko skočiš v tajnično flomaster? Pri iluzijah je držga realen, je prisoten v okolju, vendar ga napačno organiziramo in interpretiramo. Vzrokov je več. Intenzivna, pozitivna ali negativna čustva, kot recimo strah ali kakšno pričakovanje, prepričanja, želje in potrebe. Halucinacije pa nimajo realnega držanja iz okolja, temveč nastajajo zaradi kemičnega neravnovesja. Recimo LSD, gobice, heroin. A bi lahko nekdo skočil tajnično flomaster? Maša, a lahko skočiš v tajnično flomaster? Zmotne zaznave delimo na iluzije in halucinacije. Pri iluzijah je držga realen, je prisoten v okolju, vendar ga napačno organiziramo in interpretiramo. Vzrokov je več. Intenzivna, pozitivna ali negativna čustva, kot recimo strah ali pa kakšno pričakovanje, prepričanja, želje in potrebe. Se tako tudi ti, kada smo že obravnavali to snov, kada se je ta dan že izgubil. Kaj? Kaj ti guljaš? Zadnje 3 ure sem že 3krat dala skos, ne prestane se mi ponavlja. Od 8 nič nič do 11 na 11. To snov poslušam že 3 nič. U moje se je težka sa osnovnika. Gled, ura je 11 na 11, a mislim da imaš uvjera u skoro. Ja, pazi, tadelja me bi profesorca poslala u tajništvo po flomaster. A bi lako je bud tajništvo skoči po flomaster? Jana? A lahko skočiš v tajništvo po nov flomaster?